Kriza človečanstva je naslov zbirke, v kateri so zbrani spisi, pozivi, manifesti, razmišljanja Srečka Kosovela. Poziv mehanikom je gotovo eden najznamenitejših, ampak ne vem, kolikokrat ga preberete. Če ga ne, ga berite zdaj, danes pa mu lahko prisluhnete. Mehanikom. Mehaniki in šoferji. Mehanika ne more umreti, ker nima duše. Paradoks je mehaniku nerazumljiv, ker presega mehanične zakone. Paradoks je skok iz mehanike v življenje. Paradoks je živ, kakor elektrika. A elektrika ni mehanična. Zato ne bodimo mehanični, ampak bodimo električni. Stik električnih žic povzroča iskro. Stik mladih vrst povzroča tudi iskro. To je električni plamen. Za mehanike je nevaren, ker povzroča kratki stik in požge mehanizme. Kratki stik požge mehanizme. Prihajamo, da uničimo mehanizme. Človek stroj bo uničen. Plakatirajte. Človek stroj bo uničen. Strelovodi ne koristijo nič. Strela mora vžgati dušo. Naj udari vanjo, naj jo vžge. Uničiti moramo vse mehanizme. Vojno smo napovedali vsem mehanizmom. To je prva bojna napoved v državi SHS. Izvršila se je v Sloveniji. Boj vsem mehanizmom. Svita se. Ali čutite svetlikanje? Ne ljudstev ni več. Ne narodov, ne človeštva. En človek stoji sredi sveta. En sam človek z belim trnjem kronen. A nad njim je srebrna gloriola človečanstva. Je bila nevihta in smrt sama? En človek je. In vsi, ki stojijo okoli njega, so le njegovi različni obrazi. Ali je rudar, ali strojar, ali nosač, ali kmet, ali uradnik, ali pisatelj, ali intelektualec, ali berač, ne morem razločiti. Ali je Slovenec, ali Nemec, ali Rus, ali Francoz, ne vem. Samo eno vem, da mi je strašno ljub ta človek, kdorkoli je, karkoli je. Ne vem, kdo je, kaj je. Zame je dovolj eno. Rad ga imam. Novo človečanstvo ustaja. Kaj, če prihaja iz nižin? Ponižano je bilo. Kaj, če prihaja iz dna? Oskrunjeno je bilo. Kaj, če prihaja z nevihto in strelami? Tlačeno je bilo. Samo eno je, da prihaja, da le prihaja. Kaj, če prihaja preko mrličev? Sila življenja je v njem, sila, ki smrti kljubuje. Odprite okna. Nevihtni zrak prihaja v sobo. Novo vzdušje nastaja, polno ozona, polno krepkega zdravja. Ozon prihaja od borov. Odprite okna, odprite duri, novi človek prihaja. Vsi mehanizmi morajo umreti. Novi človek prihaja. Poklonite se njegovemu trpljenju. Pokleknite pred njegovim ponižanjem, pozdravite njegovo silo.
Zanj je bilo trpljenje radost, ponižanje poveličanje, sila ustajenje. Vsi mehanizmi morajo umreti. Novi človek prihaja. Dajte, da ga pozdravim i jaz. Srečko Kosovel, Tomaj na Krasu, julij 1925.